Evo, dobrodošli, ura je 7, živo, Alfa Kan. Preverimo, če vse dela. Danes nisem sam, danes imam pa družbo. Tako sem prejšnji teden obljubil. Pridružila se nam je spet Neca. En lep pozdrav, če ko sem skupaj. Jaz sem vesel, zaradi tega, ker imamo veterinarko, ki... Bom rekel, kar zadeve obvlada, kar se tiče prve pomoči. Pa sva rekla danes Neco, da se ne bomo pogovarjali samo o prvi pomoči, ker je rekla Neca, da je to dolgocajtno. Ne? Ampak bomo probali tak narediti, da bo dejansko uporabno. Torej, ne samo prva pomoč, tisto klasično, kaj dam, ne vem, v torbo ali pa kaj imam doma, ampak se bomo osredotočili na to, kaj dejansko bi Neca svetovala za vas, kaj pride v poštev, ko se pogovarjamo o tistih stvarih, ko se nam vsakodnevno lahko zgodijo. Marsikaj se lahko zgodi, za vse stvari ne moramo imeti vedno vsega sabo, ampak bomo probali čim več stvari danes povedati. Zdaj pa preden začnemo, preden se vsi zberemo, naj se ljudje zbirajo. Jaz bom vmes čekiral za vaše vprašanja, moram preveriti, če mi vse skupaj funkcionira, da ne bom kaj zamudil. Če jaz slučajno kako vprašanje zamudim, Neca, aha, vidim, že vidim. Če jaz slučajno kaj zamudim, bo definitivno potem tudi Nec našel in bo Nec prebral. Zdaj pa preden štartamo, zavarovalnica Triglav je prejšnji teden čist po naključju, ampak glih fajn poslala prve pomoči za pse. Neca, ti še nisi videla, kaj je tu noter, boš potem pogledala, ti mi eno dal. Če je to dovolj, vse se lahko tudi o tem potem pogovorimo. Ne? Torej, za vas imam danes... dva kompleta mini prvih pomoči za na sprehod in dve lučki, zdaj ko bo zima, je fajn, da vaš pes sveti, ne, da je čim bolj varen. In vse, kar morate za to narediti, tako kot prejšnji teden bi vas prosil, da napišete v komentar, ali si želite prvo pomoč, napišete prva pomoč, ali si želite lučko, napišete lučka, pa share morate stisniti. Potem bomo pa enega žrebali in bomo te štiri nagrade podelili. Zdaj pa, da ne bomo predolgo ovinkarli, Neca, hvala, da si prišla. Hvala tudi tebi za povabilo. Zafilala si celo mizo do konca. Ne? Jaz upam, da bomo danes imeli dovolj časa, da sploh predelamo, kaj vse na mizi. Jaz o teh zadevah dejansko ne vem kaj dost in če me kdajka tak matra, se ponavadi pri tebi oglasim. Že kar nekaj krat sem se oglasil tudi, ko je bilo urgentno. Fejst urgentno, ko se je šlo za življenje mojega psa. Bova pa probala odgovoriti predvsem na vprašanja ljudi, zato ker jaz imam sicer svoja, ampak da ne bo rekli, ne, da ne pridejo tudi oni na vrsto. Tako da jaz bom malo mojih vprašanj ti zastavil, če ti je v redu, malo vprašanj, ki bojo noter prihajala, če ti zdi kako vprašanje, ne vem, banalno, nesmiselno reči, ga preskočimo in če se ti zdi, da za kako vprašanje si treba več časa vzeti, smo pač malo več časa vzeli. Načeloma se probajte nastaviti na eno uro, lahko pa da potegnemo, pa bo mogoče 4 ali pa 5 ur. Ja. Čas imamo. Čas imamo, tako da čas smo si vzeli. Ok, da začnemo. Zdaj, najprej me zanima, Neca, imamo hudo urgentna stanja, ki zahtevajo nemudoma, da se posreduje in imamo določena stanja, ki mogoče niso tako urgentna. Kaj je tisto, kar recimo bi jaz kot lastnik psa mogel vedeti? Kaj so tisti znaki, da recimo vem, da je urgentno in da moram ali sam takoj pomagati ali pa takoj veterinarsko pomoč poklicati? Čist na splošno. Okay. Ja, bomo poskusila na splošno. Zdaj, a na nas velikrat še vse en kličejo ljudi, bomo rekli na urgence, tudi za traparijo, zato mogoče dobro, da to malo razčistimo. Definitivno, če pa se jih začel driskati ali pa enkrat bruhal, to še ni v bistvu nujno, da tako veterinarja kličete pa naletite na urgenco. Zato sva tudi hotla danes malo več o tem govoriti, da boste mogoče znali o kakšnih takih, rečemo, neglih najbolj nujnih stvarih sami ukrepati, preden obiščete veterinarja, sploh če je to na nedelo ali pa praznik. Pol so pa tudi določene stvari, ki pa res je treba tako leteti k veterinarju. Saj načeloma se mi zdi, da tiste ljudje, ponovat ljudje to znajo že kar dobro prepoznati, ampak mogoče da vsem povedati. Ne vem, recimo, če imate sum recimo na zasuk želodca, to včasih ljudje še vedno spregledajo pa pridejo prepozno in tukaj res lahko rečemo vsaka minuta šteje, lahko se kaže tako, da pes poskuša bruhati, se napenja na bruhanje pa ne izbruha nobene vsebine,
mogoče v začetnih fazah ga to močno boli, se kar ulega ali se pa hoče kar nekam zavleči. Potem se začne lahko tudi napihvati in lastniki hitro vejo, da je nekaj narobe, predvsem je pa problem pri tistih, ki imajo mogoče pse zunaj. Mislijo, pa se je nekaj čuden, psa pustijo, zjutraj pa mogoče lahko pa že celo mrtv. Tako da, če vidite, da se kakšne take stvari dogajajo, definitivno treba imeti psa vsaj pod nadzorom, ampak v primeru, da pa posumite, da bi lahko šlo recimo v tem primeru za zasuk, pa dajte takoj veterinarju, tudi v tem primeru tudi če za brez zveze, boljš, da se naredi tiste preiskave osnovne, ker veterinar bo hiter potrdil ali pa vrgu ta sum. Sam ne moš nič narediti, če je zasuk želodca. Ne, to je ena od stvari, ko v bistvu lastnik ne more nič narediti. Zdaj, eventualno bi se dal psa sondirati, pa proba ta želodc odsukati, ampak če tega nisi veš, pa tudi na živmu psu, se pravi na psu, ki ni sediran, je to zelo težko. Tako da mislim, da kar je v tem primeru nujno je čim prej hiteti veterinarju, bom pa še mogoče kasneje nekaj več o tem povedal. Pol tudi naprimer, ne vem, če pes bruha, pa je v bruhanju kri, sploh pa če je tudi pes apatičen, se slabo počuti, se pravi, da tam leži kot ena cota, potem tudi driska, krvava, a ne, je spet neka taka stvar, ki je prav, da se gre k veterinarju. Potem, če pes dol pade, recimo, pa ne more priti do zraka, je spet ena taka stvar, ki je treba nujno dirkati k veterinarju. Tudi, če je recimo vikend, ne? Ja, to so taki primeri, ki v bistvu ne moramo čakati. In tudi sami nijemo kaj za narediti. Ja, bolj težko karkoli. Zdaj bova pol spotoma šla čez primere, v določenih lahko naredimo neke manjše stvari, ampak vsem večini teh primerov, tudi pri kakšnih zastrupitvah, a ne, če mi vidimo, da se pa začne nekaj trest, slint, ker ne vem, neprestano bruha, tukaj mi sami ne moramo nič narediti, tako da v bistvu najbolj tako je obiskati veterinarja. V primeru, da smo mu videli, da je zaužil recimo strup, pa da je pes še toliko pri sebi, da to lahko storimo, se da lahko kakšna sredstva za bruhanje, se pravi, da probamo to snov, ki jo pojedu, saj ven iz želodca spraviti, ampak vsem, tudi ko to naredimo, naslednji korak je takoj hiteti k veterinarju. Tako da. Okay. No, jim upam, da sva šla neke take osnovne stvari. To so tiste urgentne, ko dejansko ja. Mi ne moramo pomagati. Pa tudi ne? Kakšne rane, rečemo, če ful krvavijo, Saj to mislim, da je vsak mu jasno, da ne bo čakal doma pa gledal. Okay. Zdaj bomo pa šli od posamezne do posamezne teme. Jaz sem si jih nekaj napisal, nekaj smo jih dobili na Instagram, nekaj smo jih dobili na Facebook, Nekaj sem si jih jaz zmislil iz svoje prakse. Pa mogoče je bilo vsem dobro za začetek, preden greva tiste vprašanja. No vem, mogoče je bilo vsem dobro, saj povedati, kaj je fajn imeti v neki setu za prvo pomoč, Ali je to za doma, ali pa če kam gremo na morje, tako da mogoče bi lahko to šla skozi najprej, pa gremo na reševanje, tako da bomo sploh videli, kva obstaja. Zdaj, jaz mislim, da kdor ima psa, bi mogel siguren v avtu, pa doma imeti en set prve pomoči. Zelo je pomemben, a ne, da imate to posod sabo, ker vam lahko velikrat prav pride. Prva stvar je, naj bo posredno zaščiten proti notranjem zunanjem zajedavcem, sploh če odhajate kam na morje ali pa v take predele, ki so recimo rizični za kakšne klope, ker konc koncev tudi to, ne bom rekla, je urgenca, ampak lahko reši marsikakšno neprijetnost, ker recimo določena območja so okužena, ne vem, z babezijo in ko so te vrnili z dopusta ali pa že sredi dopusta, če bo pes dobil okuženega klopa, v bistvu lahko pride do urgentnega stanja. Tako da prva stvar je, se pravi, dajte redno gor neke sredstva proti notranjem pa zunanjim zajedavcem. Jaz sem jih nekaj prinesla, fajn je, če so to repelentne zadeve. Na tržišču je cel kup teh zadev, od naprimer raznih ampul do tablet. Pa imamo še slovenske ampule, ovratence. Pač vsak ne izbere tist, ker se zdi, da je za nekoga psa najbolj primerno, za življenjski slov, ki ga ima. Pol redno dajati za notranje zajedavce, to na boljih urgenca, ampak še vse en, tudi to ljudje pozabljajo, odrasmo psu je fajn vsaj 3-4 letno dati nekaj sredstva za notranje zajedavce, proti notranjem zajedavcem. To je, kar naj bi že tako, rečemo, preventivno redno počeli. Ker se ostalega tiče, ker je v prvi pomoči, meni pomenilo, da so klešče za skrajšanje kremplov. Recimo, velikrat se nam lahko zgodi, da se pes kam ujame, zatakne in se mu krempel lahko napol odlom
In če nimamo takrat nekih škari oziroma teh klešč v avtu, bomo spet težko karkoli rešili, tako da imamo spet ene klešče doma, ene pa v avtu. Potem pinceta za klope se mi tudi zdi nujna, na tržiščih imate cel kup. Meni so tele zelo ljube, ker so res take, bomo rekli, super kvaliteta, fina, res lahko tudi mečkano zadevco primaš pa odstraniš. Ampak tudi tiste plastične pa vse ostale so čisto ok. Ampak to spet, to, ne, tudi če gremo v hribe, kamarkoli na hrbniku ne bo. Ne, pa le še enkrat povdarjam, mogoče, ker smo jih to pinceto zdaj še ven privlekli, nam se še vedno dogaja, da ljudje imajo pincete sicer doma, ampak hodijo k nam, a ne, da se jim, ne vem, glava od klopa utrgala. Pa meni dolgo časa ni bilo jasno, kako je to možno, vi pravilno uporabljate. Ja, pravilno. In ljudje, nekateri mislijo, so te pincete namenjene za to, da mi klopa pač primemo pa vlečemo ven, ampak to definitivno ne. Večini verjetno jasno, pa mogoče na narobe, če še enkrat podarimo, a ne, klopa se prime in se to samo zavrti in se klop sam spusti, mi se pravi s pinceto ničesar ne vlečemo, primemo ga ob glavi, pa samo zavrtimo in to je to. Ok, to so zdaj neke take splošne zadeve. Zdaj pa, ne vem, če gremo mi na morje, je fajn imeti sredstva za čiščenje sluhovodov, sploh če se radi kopajo v slani vodi ali pa tudi sladki in velikrat voda pride v sluhovode, v šesa, eni psi so zelo občutljivi in se lahko hitro pojavijo vnetja, tako da je mogoče dobro takim psem recimo po kopanju sluhovode ščistiti. Kaj je to? No, to je tekočina za čiščenje v šesne. Posebne tekočine so velikih obstaja na tržišču, cel kup v bistvu. In to tekočino sam nalijemo v sluhovod, pa v bistvu uho primemo za uhelj, pa masiramo par minut. In ta tekočina recimo potem ščist, tudi raztopi maščobe pa maslo, ki je v šesu, tako da so tudi za redno očiščene, moramo imeti doma, ampak recimo, če gremo na morje, definitivno to je ena od stvari, ki bi imela sabo. Pol neko sredstvo za zaustavljene driske, meni je najbolj pri srcu Enterozo, tudi kar nekaj časa sem in še sodelujem s to, rečemo, kompanijo in imamo res dobre uspehe, konc koncev tu je v bistvu gel, imamo različna pakiranja od vrečk, lončkov do teh tubic. Tube so me najbolj priročne in mislim, da vsak se upravlja ali v hribe, ali na morje, ali pa kamarkoli bi mogel to tubo imeti sabo. V primeru, da? V primeru, če pride do driske, predvsem tudi za strupitve, pa druge zadeve, ker ima več indikacij, v bistvu ta polimetil siloksan veže toksine, naredi tudi zaščito na sluznico želodca pa črevesja in lih zato recimo za strupitve, sploh pa driske, a ne, je pa v bistvu nepogrešljiv pripomoček. Fajn je to v bistvu veže nase, pa potem pa si izloči? Tako ja, aha. Z blatom. In fajn je imeti pol v bistvu tudi pripomoče neko brizgo, mi to brizgo lepo pač razstavimo, gela ne odpremo in ga direkt nafilamo v brizgo, direkt iz tube, pol pa damo psu v gobček, odmerja se glede na kilažo, je pa tako, ta gel se praktično da predozirati bolj, če ga date preveč, ka premal. In to so to neke hude driske, lahko tudi krvave, se daje kar na 2 do 3 ure ali pa pri zastrupitvah na vsake 2 uri, se pravi psu damo to v gobček, da poje, lahko se tudi v hrano ali pa vodo zmeša, ampak kadar so take težave, včasih tudi nočejo ne jesti pa ne piti. In v bistvu kar hitro ustavi drisko, tudi recimo velikrat se dogaja, ko gremo na morje, mislim, da tudi pa tema recimo malo slane vode popijejo, mislim, da je to že vsak lastnik psa doživel in v bistvu skor vedno je pravilno takrat driska, tako da takrat je res treba v bistvu kar tale gel fajn našopati v gobček in v bistvu na parih urah lahko ta driska mine, če ne, on pa lahko tudi hude težave z zaustavljanjem. Zdaj, Neca, ja. Imate ostavo. Vsi, ki imate zdaj kako vprašanje, zdaj pravi čas, ne? Neca se bo zdaj razgovorila in zna se zgodi, da bo 1 ura hitro minila. Zaradi tega vas prosim, če ima kdo kaka vprašanja v zvezi z kaj narediti, kaj imeti sabo, kaj če se to in to naredi, dajte zdaj napisati komentarje, jaz imam tukaj zraven telefon in bom preveril vaše komentarje. Nec jih bo tudi spremljal, če vaše vprašanja, no? Tako da prosim, vaše vprašanja čim prej zapišite noter, da jih lahko uporabim, sicer bom se osredotočil samo na svoje. Evo, okay. Neca, izvoli. Torej smo rekli zdaj tista preventiva, pa imamo nekaj častila za sluhovode, nekaj proti driski, pol nujno rabimo neka razkožilna sredstva. Zdaj fajn je imeti kakšen ta medicinski šampon, veliko se uporablja pliva septa ali pa ta klorheksiderm. V bistvu vsebuje ta klorheksidin in recimo, če so kakšne težave na koži, rdečine, kakšni izpuščaji, se v bistvu s tem šamponom psa skopa. Tako da, no, je mama tudi razlagala, kako se to počne, samo menimo, kaj bo. Mislim, lahko na hitrco, ja? Zavažen je pri teh šamponih, da se res psa zmoča, se šampon nanese,
potem se ga pusti 15 do 20 minut na psu ali pa na prizadetem mestu, če so to recimo neki spuščaji po trebuhu, po 20 minutah se ga pa dobro spere, pa potem ti spredelu suši. Če so pa to neke take površinske hraste, karkoli se pa po ene 5 minutah se odmočijo s tem šamponom še, pa recimo z gazom ali te hraste proba odluščati. Tako da ni dosti rečmo sam nanesti pa sprat, ampak se ga res pusti nekaj časa delvati. Potem rabimo neka razkožila, imate ta razkožila, ki so zdaj med covidom na alkoholni bazi za razkoževanje roka. Ne? Moramo vedeti, da te razkožila se definitivno ne špricajo na kakšne rane, prvič pečejo, drugič je pa že zdavne dokazan, da alkohol na rano ne paše. Imate pa recimo druga, recimo ta betadin ali pa podobna na osnovi joda, niso pekoča. In mislim, da kamarkoli gremo tudi v hribe, bi bilo fajn nekaj taga imeti sabo, če prije do reznin, karkoli taga se lahko spere s fiziološko ali pa se tudi zreč malo z jodem pa s fiziološko v bistvu tako da. Vprašanje, prosim še enkrat, vsi napište takoj vprašanja, da bomo čim hitreje jih lahko odgovorili, da ne bo šla čez. Tamara zanima, koliko gela enterozo je potrebno dati v primeru zastrupitve? Recimo za 22 kg psa je to v primeru zastrupitve vse, kar lahko storimo sami pred odhodom na veterino. Ja, zdaj odvisno za zastrupitev, s čim gre. Če mi vidimo, da je poslih nekaj požaril, bomo tudi pol pokazali. To bi bila tudi naslednja stvar, ki sem jo hotela tle omeniti. Jo imamo že tukaj le. Se pravi, če je neka stvar, da smo imeli, da je strup požaril recimo ali pa kaj tacega, da ni navaren, da bi zdaj on to zbruhal, pa da vidimo, da se je to ne vem, zgodilo v zadnjih ne vem, 15-20 minutah, kar pomeni, da je zadeva sigurno še v želodcu. Imamo zdaj na voljo, se pravi, tudi doma lahko imamo v bistvu tale klevor. Noter so ampule, posebne take, bomo rekli, kapljce, se pravi, tlele so take ampulce, se pravi, si lahko kupite, pa imate, ne vem, spet eno v avtu, eno doma. Te kapljce se nakapajo v oko in povzročijo bruhanje. Kam? V oko? Oko, aha. Ja, v oči. Tako da, glede na kilažo je predpisana, koliko kapljce treba dati. Klevor. In pes, pes bo kar hiter potem začel bruhati. Se je to edina stvar na tržišču trenutno, da je taka, da lahko doma sprožamo. Okay. Prej ni bilo zdaj že dobro leto na tržišču. Ni bilo včasih tak, da si šel k veterinarju, pa so kaj peroksid ali nekaj takega? Le peroksid, ja, niti veterinarji že kar nekaj časa večinoma ne uporabljamo, ker imamo bolj varna sredstva, pa bolj zanesljiva, ker peroksid sicer res sproži bruhanje, ampak v bistvu draži. Krati tudi zelo želodec na draž. Ti daš pol to, in če nekdo mi imamo v bistvu injekcijska druga, aha. podobna, ampak še vse napomorfin, rečemo, lahko še bolj fino a ne, odmerimo, ker tudi ta klevorka v tedal lahko psu pa kar nekaj časa še slabo, ampak še vse, pač nam je bistveno, da če je prišel do strupitve, da najprej zbruhant. Takoj potem, ko smo pa to a ne, dal, pa je pa zbruhal, pa poskusimo, da te enterozo, mogoče počakamo, a ne, toliko, da se pes mehan umiri, ker včasih res lahko pa kar nekaj časa jih na bruhanje draž. In če slučajno rečemo, nimamo klevorja, pa definitivno tako je enterozo, ker tudi enterozo bo že vezal določen del toksinov in se jih bo manj resorbirala, ne, tako da bomo s tem olajšali. Tudi v primerih, če je že preveč časa minilo tega, kaj pes zaužil neko stvar, se pravi, da bruhanja ni več smotrno sprožati, damo interozo, ker zaščita, ne, zaščito naredi naslednico želodca črevesja, pa tudi toksine, ki so se že vezali v določeni meri, veže nase, se pravi, iz enterohepatičnega kroga jih potegne. Zdaj, doze so pa spet tako, vi težko predozirate, ampak če govorimo za 20 kilskega psa, pa ali je to huda driska, ali je bila zastrupitev, bi jaz dala prvo doziranje približno 30 ml, to sta rečemo dve zvrhane jušne žlice, če nimate brizge. Potem pa rečemo, če je to huda driska ali pa tudi zastrupitev, na vsake dve uri ponovili, rečemo po 20 ml, rečemo 15 do 20 ml. Boljše dati preveč, kot premalo, škode ne morate narediti, ker tudi ne zapira, bo pa lahko pomagali. Je pa zelo važno, da ne date premalo, če vi zdaj imate neko hudo drisko, pa lih, ne vem, dajete po 5 ml gela, a ne enemu velikemu psu, ne boste s tem nič naredili. Hujša, kot driska ali pa zastrupitev je boljš več dati, pa bolj pogosto, načeloma na dve ure dovolj, pa hitrejši v bistvu tako zadevo ustavite. Dobro, naslednje vprašanje greva tak, zdaj malo čez vprašanja, pa potem tisto, kar bo ostalo, ne? Ker bo itak, to vmes bojo verjetno spraševali točno to, kar hočeva tudi povedati. Irena Zupančič sprašuje, kako odreagira, če pes poliže močerada in kaj, če ga piči osa v gobček? Zdaj dva vprašanja, ja, verjetno to ni povezano. Gremo najprej na te pike žuželj, ki so tudi kar zelo pogosti, pa se mi zdi, da prevečkrat se lastniki zelo ustrašijo pa preletijo. Tudi Nuša sprašuje, kaj narediti v piku čebele. Ja. Mi tako
prvič, da povem, zelo redko so take reakcije, da bi bila to resnic, rečemo, urgenca, čeprav grozno zgleda, sploh pri mladih psih ali pa mladičih, recimo, če pride do pika v glavo, res močno zatečejo, tako da v bistvu se še komi tiste oči vidijo, ves je zatečen. Grozno zgleda. Zgleda grozno, ampak v bistvu ni navaren, da rečemo, v bistvu prihaja do utekanja bolj teh mehkih tkiv, ni pa, da bi, rečemo, prišlo do utekanja v grlu. Tako da lastnik ti svit res je, narečem, grozen, ampak tudi, če ne bi naredil nič, bo načeloma to minil samo v roku pol dneva. Zdaj, kaj pa, če je alergik, je, ker ja, tukaj pa glih za ena gospa pa piše, recimo, sem opazil, moj kuža je hud alergik, cvetni prah, trave. Čak, sem, to so zdaj druge zadeve. To je druga, ampak ja. Recimo, če je na čebel. Pa, ne vem, psa jaz v bistvu še praktično nisem videla, da bi bil, bil anafilaksijo šel, jaz v bistvu ga nisem imela, pa to pri psih je kar zelo redko. Navaram bi bilo din, a ne, recimo, eni psi lovijo ose, pa čebele, da bi ga lih tam v jezakem pičel, ti zelo navaram, takrat bi se pes bi lahko prišlo do utekline in bi se dejansko začel dušiti, čeprav jaz moram povedati, da tega primera nisem videla, so zelo redki, da rečemo, ampak če bi se to zgodilo, takrat morate nujno do veterinarja, ker sami težko kaj naredite, če nimate, ne vem, adrenalina, nekih mogoče kortikosteroidov doma, boste vi težko tega psa rešili, ker je, se pravi, ne mudimo na veterino. Drugi primeri pa tudi, če tako grozno zgleda, da je res utekel v glavo, da so kar ustance, rečemo, debele, vse mesnate, lahko greste na veterino, če vas res skrbi, ampak tudi, če ste doma, če boste dali mogoče lahko kakšne antihistaminike hladiti, a ne, bo to samo zbiljalo, torej, ali pa tudi nič naredilno, če smo rečemo, pošli. Pik čebele ose ni urgenca. Ni hudo, najverjetne če ni. To kamarkoli v telo načeloma ni urgenca, včasih zgleda grozen, ni pa urgentno, lahko sami hladijo, dajo mogoče kakšne antihistaminike, včasih tudi kakšna ta protivnetna sredstva druga, da recimo malo zmanjšajo bolečino, ampak načeloma pa ni, čeprav grozno zgleda, ni taka urgenca. Kaj pa zdaj ta drugi del, ko sprašujem močerado? Zdaj močerade je najbolj, da se prepreč, da sploh prihaja do stika, spet včasih tudi, če prije do stika, se nič hudega ne zgodi, tudi če ga pes v gobec vzame, pri drugih, recimo, kaj spusti, pa lahko pride do hude reakcije, ampak sami, karkoli, če je ta reakcija težko, karkoli sami naredimo, lahko speremo pač z vodo ali pa s čimrkoli. Ampak ne prije vedno do te reakcije, to so se že premenila. Res je v bistvu to kar redko, no, ko mi vidimo, koliko je, tudi psi malokrat močerade v resnici dajo gobček, mi vidimo, koliko je pogosto, rečemo takole močeradov, ampak jaz v bistvu še nisem imela, psa so opisani primeri, jaz ga še nisem videla, da bi prišli na urgenco, rečemo, zaradi samega ugriza močerada. Imamo bolj neke, rečemo, anekdotične zgodbe o tem, mogoče so se res zgodile, ampak res... Ti v praksi še nisi. Ne, in tudi v literaturi so opisi, ali pa kakšni lovci so o tem pisali, mi dejansko nismo imeli primera, da bi prišlo, da bi prišlo do kakšnih težav zaradi tega. Tako da tudi vsi mislim, da že Bara pa ostalo jih nekako jim preprečuje, da bi se jih sploh grizali. Ok, Barbara pravi, anafilaksija po piku čebele, prva pomoč, to sva že obdelala, ne, da je zelo redko, da ni to tako kot pri ljudeh. Kaj pa Iva sprašuje? Hvala vsem za vprašanja, ker še naprej jih postavljajte, tako da mene razbremenite, ne, da ne rajim svojih koristiti. Nehetam se. Kaj narediti, če ima pes tujek v očesu? A je to urgenten primer? Zdaj spet odvisem, kje je ta tujek, pa kakšen je ta tujek. Mi recimo velikrat dobimo včesih tujke, pa lastniki niti ne vejo, da ga imajo noter, mislijo, da gre za neko vnetje. Zdaj, če je to nek tujk, rečemo seme trave, pa kaj taga, gre velikrat za to tretjo veko, psu se oko najprej sozi, pol pa se gnoji, je otečeno. Ne bom rekla, da je to urgenca, ne? Ali pa vzaj, da mu danes jutr ali pa čas dva dni ven, sigurno ni fajn, verjamem, da psa mod, seveda je to dobro, če jim prej narest. Ampak ni pa taka urgenca, če se to v nedelo zgodi, da morate vi v nedelo iskati urgenca, komod se gre recimo to v ponedeljek. Druga stvar je pa, če govorimo o nekem tujku, ne, da bi se pa nekaj zapičil, a ne, to pa je urgenca in takrat pa je, ja, če bi recimo se v oko neka, ne vem, trn, tujek, palčka, karkoli tacga, spet niso to zelo pogoste zadeve, ampak ja, če se zgodi, to pa je treba poiskati takoj veterinarsko pomoč. In se odpraviti k veterinarju, kot je pa treba tako ukrepati. Včasih je treba tudi druženico potem šivati, tako da so lahko kar grde zadeve. Dobro, Katja sprašuje, pes čudno skoči, šepa, kaj dati proti bolečinam? To vidim, da tudi imaš nekaj zraven. Ja, to se pravi še ena izmed stvari, ki naj bi bile del prve pomoči, so tudi neka protibolečinska sredstva,
praviloma naj bi se humana sredstva za lajšanje bolečine ne bi dala psov. Je to urgenca? Ne, to ni urgenca. Ne, to ni urgenca. Zdaj, če to pa šepa, pač to ni urgenca, da zdaj pa mi, ne vem, srednjo čiščemo veterinarja. Pač naj pa smiruje, če imamo doma, lahko damo kakšno to blažje protibolečinsko sredstvo. Hladiš, tako pri ljudi? Odvisno, kaj se je zgodil, če so to neki zvini, pa kaj taga, ja, se definitivno hladi. Zdaj, pač fino imeti v prvi pomoči neka sredstva, imamo spet klele različne so, Rimadil, Rikarfa, Dolokar, Previ, koliko z tega je ful na tržišču. Velike jih vsebuje enake učinkovine, pa so različna imena, tako da dobro je, da imajo kaj taga doma. In zdaj, če je pes, bomo rekli, pri sebi živahen, nabruha, da nima nekih drisk, takrat so mogoče te sredstva kontraindicirana, jih lahko tudi doma brez težav damo, zdaj to ena, dve tablete, ne da bi mi to kar na svojo pes, ne vem, 10 dni zdravili, ampak če se za vikend kaj taga zgodi, ali pa v gorah, ali pa recimo na morju, definitivno je prav, da tudi to imamo. Zdaj pa ena teorija tukaj, ko mene zanima, recimo eni pravijo, najrajši šepa, da zaradi tega potem se kot bolj pazi. Kako mnenje imaš, ti bi rajši dala, pa da ne šepa, pa ga ne boli, ali pustiš, da šepa, pa da zaradi tega malo razbremenjuje, pa pazi? Glej, zdaj spet odvisno v kakšnem kontekstu, da rečeva. Če je prišlo do neke poškodbe, moramo vedeti, ta zdravila ne deluje samo proti bolečinam, ampak tudi proti vnetno. Ker se pravi, da tudi mogoče zmanjšajo poškodbe drugih tkiv, ki so zraven. Mislim, definitivno ni dobro, da bi mi ta zdravila dal, pa pa psa teral, pa ne dela, kar hoče. V vsakmu primeru, če pride do njega šepanja ali pa poškodbe, je treba psa omejiti. Mu omejiti gibanje, zdaj, če ta šepanje ni prehud, še vedno lahko gre ven, da gre lulat kakat ali pa na en krajši sprehod, ampak to se dela kontrolirano na povodcu, ne da bi mi recimo pa šepa, mi mu damo nekaj od teh sredstev, pomošli pa ven, pa tam levit mačka, pa šus, ne, ogret za mačkama, ne, mislim, to pa lahko sam še poslabša tisto situacijo, definitivno pa ne prekla ne dota, ne, tako kot pri nas, tudi če psa boli, to ni okej, okay. Tako da definitivno so ta sredstva indicirana. Fajn imeti doma pol. Ja, mislim, jaz mislim, če greš nekam, da nimaš možnosti, ne vem, v roku dneva ali pa dveh pride do veterinarja, da to vezno imeti sabo. To, kar kupiš, greš na veterino, kupiš. Lej, tudi odvisno od veterine do veterine, tudi mi jih kar tako ne dajemo, ampak zdaj, če pride neka stranka, pa pove, pač mi gremo na dopust, težko bomo prišli do veterinarja, gremo v hribe. Ali pa ne zaupaš, ne vem, si v Grči. Pa naprimer, veš, pač damo za par dni, ne bomo dali za en mesec, da bi imeli tega doma, ker lahko je to kontraindicirano v določenih primerih, ampak neki tablet za tisto prvo pomoč, pa boste, mislim, da na vsake veterini lahko dobili. Zvezdano zanima stik s trupeno gosenico. Ja, to verjetno misli te primorske gosence, ja, ki imajo te, ko so kosmate. Lejte, tudi klele, če to enkrat pride, nimate kaj druge kot veterinarju, ker v bistvu so to da zelo hude poškodbe, kadar pride do tega, tako da spet je treba preprečevati stike, ampak če do tega pride, sami kaj dosti spet ne more narediti. Tudi pač od stran, kar se da, če so zapičle, ampak drugače bo treba na veterino. Te, recimo, gosence lahko povzročijo celo nekroze jezika, pa tako. Aha, to smo tudi že videli. Ja, tako da v bistvu so kar zoprne zadeve, je treba kar močno proti bolečinsko terapijo, včasih tudi pse hospitalizirati in tudi kirurške obdelave so potrebne, kadar so hude poškodbe, ampak je res treba preprečevati stik, da tukaj lastnik sam kaj dosti ne more. Ne more. Ne. Zraven pa Zvezdana še piše, kako ravnati v primeru šoka. Ali nezavesti. Ja, šoku je zdaj spet več. Zdaj, odvisno od vzroka, verjetno. Več vrst šokov poznamo, da ne vem, kaj to, če ne mislila. Recimo, da če nezavest, tako ali. Ja, ja, nezavest, mislim, dajva se na nezavest fokusirati. Ampak, kaj veš, nezavest je spet lahko veliko razlogov, kada nezavesti. Ja, če ful krvavi, ne, pa v nezavest pada, potem je treba triaža. Zdaj, vem, kakšno nezavest je mislila, okay. Tako da je mogoče nemečkom bolj... Se strinjam. Zvezdana, malo bolj natančno, ja. Če napišeš, kaj točno si mislila. Ja, kaj nekaj napisala, moj je padel v šok od čebele. Aha, to je mogoče tisto, kar smo se prej pogovarjali. Kaj pa to pomeni v šok, mislim, je bruhov, drisko, mogoče ne vam malo več napiše, da bo videla kaj. Nuša, pod vprašanje, kaj čebela ali osa pikne v območje sapnika ali v zadnjem delu ustne votline? Aha, to si tudi že... To so že pojela, da je treba omenila, do veterinarja, ja. Ker tukaj pa so lahko težave, če bi slučajen prišlo, a ne,
do vtekanja, tako da je fajn takrat obiskati. Kaj pa, če se psi stavčajo, zdaj nas sprašuje, recimo pri neki ugrizni rani, sami jo skrbimo ali iščemo vedno veterinarsko pomoč, kako je to pravilo? Ja, zdaj te ugrizne rane, če so perforacije kože, se pravi, da pride v globino, je problem, da mi mogoče samo par zob, luken od zob vidimo, ampak v bistvu ponavad so pa poškodbe veliko hujše, sploh, če pride do napada večjega psa na manjšega, on prime pa še strese in v bistvu tisto kožo, ker pod kože stran utrga, čeprav, ko mi pogledamo, ne zgleda nič groznega, v bistvu je. Tako da v teh primerih je vedno dobro obiskati veterinarja, ker pri ugrizih, a ne, tudi če bi pa človeka napadil ali pa drugega psa, skor vedno pa na zobeh je precej bakterij in kaj s temi zobmi predre kožo, a ne, in spusti se lahko, te luke tudi deloma zaprejo, bakterije pa pridejo pod kože in se tam množijo in mogoče prve 2-3 dni bo sam bolečina, pa se pa lahko začnejo tudi take sekundarne infekcije, tako da je treba te rane ponavadi dobro preprati, včasih tudi odpirati, pa ponavadi skor praviloma na antibiotike pa proti bolečinske zadeve, tako da spet ne bom rekla, da lahko kar doma psa pustite pa gledate, zdaj, če ni koža perforirana, je druga. Če pa so ugrizi, pa najboljš poiskati veterinarja. Kaj, okay, Janjo, zanima, kaj dati psu, ko bruha rumeno peno, žolč? Zdaj, mislim, če to ni nekega razloga v zadju, zakaj vam bruha to rumeno peno pa žolč, ker drugače treba tist razlog od stran, a ne, recimo mogoče, če mu hrana ne odstreza, če se to redno dogaja, je treba mogoče razmisliti, zakaj do tega prihaja. Če se pa to zgodi čist tako, da je pa živahen, da nima težav, jaz mislim, da mu ni treba nič, da včasih se zgodi, kakšni psi mogoče kaj taga pojedu, ali pa, ne vem, recimo, predolg časa prazen želodček, pa jih to malo nadraž, pa v bistvu lahko tisto peno žolč bruhnejo. Ja, tu glih Lidija piše, mi ne dajemo nič, ker je to tudi za Frenčije pogosto, veliko krat to vidimo. Tak, no, pač. Ampak mogoče glih tale Lidija bi lahko si malo prebrala v težavah teh brahicefaličnih pasem, ker lih pri njih, recimo, pa če se to dogaja, je bilo pa mogoče dobro obiskati veterinarja. Imamo cel kup simptomov, ki se pri teh pasmah kažejo, zli zato, ker imajo toliko oteženo dihanje, imajo pač, veste, zložene nosence, potem imajo ponavadi predolgo mehko nebo in oni zelo težko do zraka prihajajo. Da oddihnejo, a ne, čez te zložene prehode nosne, se morajo skozi smatrati in s tem v bistvu skozi potlak delajo. Ta potlak jim pa želočno kislino vleče gor v požiralnik. In v bistvu pri njih pride do teh ezofagitisov ali pa kakšnih takih, bomo rekli, vnetih procesov in so tudi potem pogosta bruhanja. Mm-hmm. Ampak to ni normalno. Začela jih ona piše, to se pri nas pogosto dodaja. Ponavadi take pse treba operirati. Se pravi, da se jim v bistvu olajša dihanje, odprejo se jim te nosni prehodi, pa tudi skrajša sapnik. To zdaj spet ni urgenca, ampak definitivno, če bi imela psa, ki spada med te pasme, a ne, to so te kratkogobčne pasme, pol definitivno, če se to dogaja, je to eden od prvih simptomov težav in bilo fajn, če gre mogoče ona, eno veterinarju, ki ima več teh zadev, ker bo mogoče potrebno kaj več v tej smeri narediti. Je tako, če ta bruha, nek smo se pregovali, pene žolča, občasno, so jaz ne bi nič kaj zelo sekirala, ne. Včasih se kakšnemu psu lahko zgodi, da bruha, če on živaha, normalno ješ, sploh ni nobene težave. Če se pa to redno dogaja, pa najprej treba razmisliti, kakšni so vzroki, mogoče zamenjati hrano, mogoče preprečati, da nam na sprehodu kakšne stvari pobira pa žre. Če mislimo, da nič od tega ni, a ne, je mogoče tudi dobro obiskati veterinarja. Zdaj, če se pa pojavi bruhanje kot tako, se pa lahko tudi da ta interozo, ki sem ga že preomenjala, ta naredi tudi neko zaščito na sluznico želodca pa črevesja. Ampak govorim, če je to samo občasno, pa da je pes živahen, a ne, ker če večkrat, jaz mislim, da je vedno prav obiskati veterinarja, da se malo razišče, zakaj do tega bruhanja prihaja. Evo, zato pa imamo neco, ne, danes, zaradi tega, da malo poglobljeno to lahko tudi raziščemo, pravzaprav, da damo prave napotke, ne? Ker če bi jaz nekaj v prvi pomoči vem, ampak to je tako amatersko, da ne upam tega niti na glas govoriti. Zdaj, tu pa imamo zdaj dejansko iz prve roke, tako da se mi super zdi. Tanja sprašuje, kaj narediti, če se psu zaleti hrana, briket pri boljšem ga ne more izkašljati, primer, je jedel in se istočasno spomnil, da more zalajati. Kaj je to tako dvigovanje psa za zadnje tace in tak naprej. Jaz sem, ja, lahko se ga tako, kaj pri človeku prijem, se ga prač psa lahko za zadnje tace dvigne, pa se proba pritisniti na prsni koš,
če je tok psa, ne, mu rekli take teže, da to lahko storite sami, ali sta pa to dve osebe, ponavadi tudi v bistvu bojo skašali, se pa res zgodi včasih, da se psu lahko kaj zatakne in takrat v bistvu se lahko ta prijem dela, lahko se ga pa tudi na bok da pa proba na prsen koš pritisniti, če ni druge. Ampak najbolj ga je dvigant v zrak, pa se pravi, da glava dol visi, to lahko deli ena oseba, pa da v bistvu pol tako na vsa procep stisne, ali sta pa dve osebe, pa ga druga, en drži, drug pa stisne. To se je meni že zgodilo in sicer Falko je žogco tak dobil v sapnik noter. Pri žogcah je pa spet malo drugače, ja. Ne. Zdaj, lahko se tudi proba to, ampak predvsem pri večjih psih, ki je težko dvigant, je bolj psa takrat, da spoh, če pride do taga zaprtja, da on v bistvu pade v nezavest, da ne more vdihant. Da enkrat izgubi zavest, je bolj psa tako na hrbet obrn, pa odozune, v bistvu en tak poseben gib se naredi in se ta žogca odozuni v bistvu stisne ven, ker če jo vi z roko greste not, pa probate, tla, ja, se, zgodilo, se lahko zgodi, da greš še bolj noter, bolj noter in je res navaren, se pa da odozuni dobro tipa tisto žogco in se v bistvu psa se na hrbet obrne in se v bistvu čeljust odpre, pa se en tak poseben pritisk odozuni, težko v bistvu opišem. Ampak se proba odozuni to žogco. Da ne tišimo ja, še bolj ja. Noter. Nekaj vprašanj smo tudi dobili na Instagram. Andreja zanima, kaj dati v ruzak, če gremo s psom naravo za dalj časa v različnih letnih časih. To sva že prej malo povedala, ne, ko si govorila, kaj dati v ruzak v različnih letnih časih, ko gremo s psom za več dni. Ja, sej, v bistvu nisem pa do konca prišla, lahko greva še nadaljujeva, ne, smo rekli, kar more imeti, ne, pač naslednja stvar je nekaj povoji za obvezo, pri psih se te povoje malo drugače izvaja, kar pri ljudeh, ker mu ne smemo, recimo, povoja kar direkt na taco, a ne, dati, ker mu preveč prekrvito ustavimo, zato se vedno v prvi pomoči ima, recimo, vato, a ne, te so posebne vate na traku, ko krvite, ki so namenjene tem obvezam, rečemo, tista je malo bolj debela, ta je malo tanjša. Brez vate ni povezovanja pri psih, ja, ne? Ja, zdaj, če oglih ne bi imel, bi lahko za en kratek čas dal gor, ampak drugače ne, sploh, če bo dol časa obveza gor, mora obvezno jod vata. In sicer, mislila so tudi zira tam posnetva. Ja, ni bilo cajta. V glavnem, če pride, a ne, do kakšnih poškodb, pol vedno, zato vidi, v bistvu morate dati vato, ta ne ušla. Se bi? Ja. A se vidi. Ja, sem tako bolj pasil. Vzamete si vato, a ne, in jo v bistvu morate med vse prstke takole vmes nabasati, ker psi veste, da med prsti se znojijo. Tako da, recimo, če bo to pes čez dobro na avto šlo, kaj če vti tako prste skrčo takole, a, do voltaci. Se pravi, med vse prste nabašete vate, to je zelo pomembno, sploh, če bo veza del časa gor ostala, pa naj, recimo, če imamo, ne vem, ki tlele gor rano, mi moramo glih tako poviti celo taco, ker če ne nam bo spodno delo teku, bomo vzeli eno gazo. Vi pa lahko svoje napišete, če bi jaz bil pes, ne, kjera pasma bi bil. Če to neka taka, a ne gazo, pač damo neko sterilno gazo, lahko tudi večnih, na, ne vem, mesto rane. In pol v bistvu bi zdaj z vato mu lepo tole povede, da se ne zgleda, ampak dobro. Čak iz vato, pa s povojem, ne? Ja, pa še povoj, če je zdaj rdiva. Vedno se pobija, zdaj to sicer na bolih zgledali tako lepo, ampak se pravi, vedno se da vata spodi ena ali pa dve plasti, bo še povojem naredila. Ampak ta povoj je kateri koli, ker to imate nekaj? Ja, tu pa še posebni povoj so ti povelastični, ne vem, alkobani, velbena, različna imena so. Važno je, da mi spet da ne nategujemo tega povoja direkt na nogo, čeprav zdaj, če bo veza, da mi damo še več plasti vate gor, ampak pol v bistvu so ta povoj sam lep in je kar dosti enostaven, da rečemo, da ne. Fertik je z mojo roko, to je to. Pač se še imam levo, ne? V glavnem, kar je pomembno, da se te zapomnim, da se zvira tam zimal, kjeli, hecava. Ampak kar se te lahko zapomnite je, da se da spodi v bistvu vedno vata, ta vata se tudi nanese med vse prste, pač na rano se dajo gaze in pol ta povoj z nekim feelingom zategnete. Če hoče, da gor ostane, greste vedno recimo eno mesto višji, en sklep višji nad poškodbo. In potem recimo lahko gor date še ta nek lepilen trak, ki je mečkom bolj močen, da še te zadeve mečkom še ujačate. Morate pa paziti, ne? Jaz dejansko roke več ne čutim, upam, da veste, kaj se delam. Ne, mislim, ker morate paziti, da ne rečemo. More povedati, da ne čuti, ne? Je ja. Treba nekaj... Mislim, treba je s feelingom, zato se pa tudi daje vata vedno, a ne? Recimo zato, da mi preprečimo možnost, da bi jo toliko zategnali, da bi lahko psu škodvala, ne? Se tole, ne, koliko se je kaj videli. Dobar, to smo zdaj malo tako za hec.
Ampak potem je pa fajn imeti, zdaj, če v telih te obveze delali ali pa tudi karkoli druga. Je fajn imeti še skalpel v prvi pomoči, a ne zato, da se... Se pravi, skalpel, tudi veste, kako zgleda, bote previdni, ampak potem recimo tudi te obveze, a ne, zdaj ne bo psu dol vlekali škare, me tudi težko zram prideti, ker so vse enkrno tesno, pač varujete s prsti lepo vezo takole skalpelam od stran, te upam, da se tole vidi. Neca, blizu si. A ne, tako da vedno je fajn imeti tudi skalpel in potem, kaj menjavate ali pa dol date, imate v bistvu to hitro narejen. Ker te povoje se kar primejo, tako da, eto. Se pravi, kar je važno, ker se obveze delajo, da se kaj zapomnete, je, da... Vse vrejo slabo. Vse vrejo. Pomembno si zapomnim, da grejo vedno med prste vmes vata, potem na rano se da vedno gaze, okrog se ovije z vato in potem s tem kubam povojem v bistvu. Čest, tako je najlažje. Zdaj, te obveze se nasmejo zmočati, tako da vedno imamo v rzaku tudi par močnih vrečk ali pa tudi kakšno našo nogavico. To nogavico pojedamo čez obvezo pa vrečke, če je recimo vlažna, mokra trava, ker če se obveza zmočijo, treba takoj zamenjati. Pol imamo v prvi pomoči neke rukavice, smo rekli razkožila, vedno kakšno fiziološko, če treba spirati rane, in kar se od osnov tiče, je to več ali manj to. A ne, kakšno igelco, če bi recimo šli na morje, če bi stopil pes na kakšnega ježa, da lahko tiste probamo budičke ven vzeti. To je pa več ali manj to, ker bi rekla, da imate lahko tako v prvem delu s sabo. Zdaj čak, da vidimo. Ok, jaz bi se najprej zahvalil tukaj Dari, ki pravi, da bi jaz bil kitajski goli pes, če bi bil, ne. Malo heca more biti. Še nekaj vprašanj smo imeli na Instagramu. Stik z močeradom, Sanja, to smo že odgovorili. Čakaj, nekaj zgodaj. Aha, reverse sneezing smo še imeli na Instagramu. Uh-huh. Kaj točno je to? No, jem, včasih rečemo, sploh, če psi pijejo ali pa kaj tako, ker začnejo tako nazaj vleči, reverse sneezing, zato se reče reverse sneezing, tako... Ne vem, daš komu pokažem. Nekako, jaz si ne predstavljam nic. Ja, lahko ti pokažeš. Pa jaz se v bistvu kratko zgleda, kakšen bi še mislil, da se on duši, a ne, kratko, kada bi probal dihan, pa da namore, ker ne vem, ko ne rečem. Ja, vas se vleče, mogli bi kakšen ga psa imeti posnet, ga že vnimal, ampak če napišete reverse sneezing v, Google, v nek YouTube ali pa nekaj vam bo sigurno vrgal kakšne filmčke ven. In... Zdaj, najboljše je, da takrat obe nosnice zaprete, nekaterim to pomaga, pa da malo pod grlem psa pomasirate. Včasih se lahko tudi ne bo to prilep čez poklopec, pa lahko malo s prstem greste v usta, se ponovati to ustavno. Prva pomoč, kar je pri tem reverse sneezingu, se nič grozen, ga ponovati tudi sam mine, ampak dobro je ponovati, če zapremo obe nosnice, se pravi psu prav odkoli roko damo, pa pritisamo na nosnice, tako da on ne more vdihati, pa mu malo pomasiramo in ponovati s tem preprečimo. Ok, tukaj Erika sprašuje, še enkrat postavila vprašanje, ker smo zgleda spregledali. Uh-huh. Kaj bi naj imel pa kuža alergik v svetu prve pomoči, drugače čez celo sezono cvetenja? Zdaj, prejema apokvil. Apokvil. Prav. Aha, tole, čakaj. Kaj bi naj tak pes imel, kaj posebnega noter? Zdaj, a ne, probleme pri teh alergikih imajo tako ponovat težave, ne vem, srbež, rdečo kožo, če so to na, predvidevam, da je bilo nek nacvetni prah, ne, če se prav spomnim, ja. Tako da, zdaj, pri teh, v bistvu te težave niso take, da bom rekla, da bi urgenca bile. Ponovat ni, mislim, imajo psi številne težave, od, lahko imajo malo več izcedka iz oči, pol se praskajo, rdečo kožo, srbih, mislim, je grozen, ampak ni to urgenca, pač to je neka kronična zadeva, da rečemo. Zdaj, pri takih psih je pomembna preventiva, velikrat se jih lahko kopa, recimo po sprehodih, da se proba te alergene čim bolj odpraviti, ne sprehajamo jih recimo tam, kad se veti po poljih, a ne, ampak probamo bolj po potehjati ali pa tam kaj pokušen. Potem, če vemo, da so psi alergiki, a ne, se da narediti na osnovi testov ponovati skrbi ali se pa pač v kožo alergene vnese podoben kar po ljudeh in se izdela avtoimune vakcine. Se pravi, če gre to za alergijo na okoljske alergene, dobimo neko tako imunoterapijo, ki jo pes pol mesečno prejema. To je kot preventiva?
to je kot preventiva. Ja. Uh-huh. Se pravi, kot ena desenzibilizacija, uh-huh. Ni 100% uspešna, približno 50% dobro odgovori na to zadevo, ampak določenim psem zelo pomaga in lahko tudi zelo odpraviti alergije. Potem lahko apokel, če se zelo praska, a ne, v bistvu tudi pripomore. Če vemo, da imamo alergika, spet ta interozo, ki smo ga že prej omenjali, tudi ta indiciran alergik, ki treba ga začeti dajati pred pojavom alergena v okolju, mislim, to je idealno. Se pravi, da neki mesec preden pričakujemo, da bodo cvetele trave, če naš pes na to alergičen, začnemo že z dajanjem in potem vsak dan trikrat dnevno dobiva in dajemo ves čas pojavljena pač tega alergena v okolju in tudi zaradi tega recimo so manjši odzivi organizma, tako da pri teh alergikih je treba v bistvu iz več front, ker zdravila ni. Tako da zdaj v prvi pomoči, da bi rekla kaj posebenega, ne vem, zdaj, če me sprašujete, v bistvu, da imate alergika, pa greste na morje, potem kakšen šampon, enterozo, antihistaminiki, ampak težko naresta, ne, če se vi ne morete alergenu izogniti, da bi rekla, v prvi pomoči lahko so še kakšni glukokortikoidi, se pravi, to so, ve, da imajo tudi veliko stranskih učinkov, ampak če bi bile neke hude reakcije, hud srbež, recimo, bi lahko tudi to dal, recimo, najbolj ljudje poznajo mogoče medrol, to se tudi pri ljudeh daje, pri teh alergijah, ampak to res, kadar so hude, a ne. Uh-huh. Zdaj, še vedno pa se včasih zgodi pri nekaterih, ki so res hudi alergiki, da so tudi redno na takih zdravilih potem. Ok, naslednje vprašanje, zdaj samo spomnim. Lahko še to omenila, ja. Ne, če so res kakšne te anafilaktične reakcije, da pri ljudih, tudi ljudem dajo kar take epipene, v bistvu to adrenalin v taki, ko bi rekla, brizgi, ki si ga sami obrizgamo, to se lahko tudi dobi za živali, tako da so redki primeri, da imajo take hude alergije ali pa alergijske reakcije, ampak tudi v bistvu se lahko kaj taga poje predpiše. So pa to bolj izjemoma taki primeri. Da spomnim, dve prvi pomoči od zavarovalnice Triglav imamo in sicer noter neca posluša, kaj je noter, boš povedala, če je to prva pomoč, ki bi recimo bila za silo. En odstranjevalec klopov, en elastičen povoj. Lahko treba enega, ja, da vedo. En elastičen povoj, en bandažni trak, štiri robčki za čiščenje, dva suha robčka, ena pinceta pa 12 vodoodpornih obližev. Dve taki zadevi imamo za podariti, napište, če želite to prva pomoč. Tisti, ki pa bi rajši imeli, zdaj, ko prihaja zima, ta odsevnik za navratnico, pa napišite lučka. Smo rekli lučka, ne? Lučka. Lučka in prva pomoč, pa bomo, pa šer stisnite, bomo žrebali štiri, ki boste to dobili. Kaj bi rekla na to prvo pomoč? Ja, bi rekla, da bi si mogli še sami kaj pripraviti. Ampak se še gre par stvari noter, ja, ne? Ker je pa rečemo, prikladno. Pinceta za klope je fajna. Teli robčki tudi, zdaj povoj je dober, če druga nimamo, bo tudi tale v redu, ampak boljše, da se nabavimo te kobane, ki sva jih pokazala, se pravi take povoje, pri psih se res veliko lažje plicirajo, pa tudi bolj so obstojni, ker tale mislim, da se bo hitro dol dal, je v bistvu tist navaden, elastičen, mm-hmm. Pa tudi nek lepilen trak bi je tako manjši. Koban bi bil boljše, ne? Ja. Da, ampak to lahko tudi dodamo noter, ne? Ja, definitivno. Mislim, da itak je taka prva pomoč premajhna, uh-huh. A ne? Jaz, ne vem, tudi če grem jaz na morje, v bistvu si naredi malo večjo prvo pomoč, da so res vse te osnovne zadeve noter. Zdaj pa vsi lučka pišejo, ker si, rekla, to je premala prva pomoč za vsi. Jaz bi lučko. Za vse, ki bi lučko želeli, imamo lučko. Ne, vse prva pomoč je za silo. Je, pa lahko tudi dofilate zraven, se mi pa zdi fajn, ker je mala pa prikladna in jo lahko daste v ruzak. Tukaj smo imeli še eno vprašanje. Maja sprašuje, striženje temnih kremplov, nočna mora, kaj je najbolj učinkovito za zastavljanje krvavljenja? To ni urgenca, ne, sicer, ne, ampak je pa neugodno, ko šprica. Ja, drugače, v bistvu se posod na veterinah kup tak poseben prah za ustavljanje krvitev, ki v bistvu se ga čisto nastavan, če se nas zgodi, da preveč odrežemo, nanese na to mesto in v bistvu v momentu ustav krvitev. Zdaj, če bi viglih, ne vem, ki čist pri korenu krempel odrezali, verjetno navka, tam bi res hudo krvela, ampak če vi malo zarežete, to pa v bistvu v sekundi krvitev ustav. Tudi frizerske salone to prodajajo, mislim, da veliko njih, no, na veterinah pa sigurno to lahko posod dobite, mogoče si pa tudi prek interneta lahko naročijo. Jaz ga žal nisem sabo prinesla, ker ni lih urgenca. Kako se reče temu? Ne vem, ki so različni proizvajalci. Aha.
pač tak prah je pravzaprav zastava nekaj ravitev. Ne, ta prah se res posod tudi na veterinah uporablja, recimo če bi malo prej zastrižete sam ta prah, v bistvu nanesete na mesto kravenja in v bistvu tako v sekundi ustavite tisto ravitev. Dobro, zdaj pa par mojih vprašanj, kar se tiče te prve pomoči pa panike pa tak naprej. Recimo, sum, da je pes nekaj požaral. Vem, enkrat smo že bili na sprehodu, pa veš, ko posumiš tisto, da je nek strup dal v gobec. Uh-huh. Kaj je ta prva stvar, ki jo narediš, če posumiš, da je pes pojedel strup, ali kaki pauži, ali se spomniš situacije, ko smo mi enkrat na sprehodu v Kranju imeli, ko je Iro, mislim, da prilaufo z celim paketom nekaj, kaj je že bilo tisto, strup za podgane, za podgane ali ja. Za lisice, celo nekaj tega. Recimo, da, sum, podgane, da najdeš nekje tisto, ne, pa da misliš, ok, kaj če pa zdaj to požaro, kak postopaš? Sem jaz siguran, če bila to neka nevarna stanov, rečemo, da bi mislila, da je strup za polže ali pa strup za podgane, oziroma za miši, pa bi bila zraven, se pravi, to se je lihkar zgodil, bi tole bilo. Aha, tako je. Ker tu imamo lahko avto. To je fajn, ker doma imeti. Ja, to sem rekla, enega v avto, en doma. To so te kapnice, v bistvu, da sprožiti bruhanje. Takoj bi šla do avta, če je bila na sprehodu in bi so tole dala oko, takoj bi to sprožili bruhanje. In praviloma, če bi tako hiter mi sprožili to bruhanje, bi si tudi upala trdo, da se še ne bi nič tega resorbirala. Ne? Zdaj, če pa mi pol ure do avta hodimo, ok, pa je pa tudi nevaren, skljub temu bi takoj tole dala. Če bi imela interozo, bi našopala celo tubo interozoja, da bi upala, kar je še se mogoče, eventuelno, a ne, da bi se resorbirali, da bi mi čim več tega toksina odstranili. Pol pa vsem, če bi bil to nek strup za polže, bi se slika prej, če se je, ker so bile začeli kazati znaki. Medtem, kaki so ti znaki? Psa bi začeli tres in lahko bi tudi zgodbo zavest, a ne. Ampak medtem, ko recimo strupu za miši, sploh te starejši, pa v bistvu znakov ni, a ne. Psi v bistvu začnejo kraveti kasneje, lahko celo čez deset dni šele. Ja. Tako da, če bi me skrbela, zdaj, da bi se lahko kaj absorbirala, bi šla definitivno do veterinarja, ker je potem treba to tretirati, a ne. Tako da lahko bi se seveda v tem primeru vzela kri, pa bi se kontrolirali čez par dni te faktore strevanja krvi in če bi bile spremembe, se bi potem to tretirali z vitaminom. Kaj pa pri vas, recimo, če pridem jaz na kliniko, pa vem, da je pes to požaru, kaj ga operirali, tako ne? Ne. Odvisen, koliko časa nazaj je to požaru. A ne, če se to ravno kar zgodil, bomo tudi mi na veterini dali sredstvo proti bruhanju, če seveda govorimo, rečemo, o strupu za miši, da je pes priseben, ker če je to nek strup za polže, pa je pes že v šoku, da ga trese, da bruha. Ja, ampak hočem reči, če so že, da pes ni več priseben, mi takrat ne moramo tega proti za bruhanje dati, ker je navaren, bo lahko bruhanje vdihnil, ker ni več pri sebi. Ampak če pes še čist pri sebi, bi pa tudi na veterini najprej sprožal bruhanje in bi se pol odločali, če je to, ne vem, 5 minut, 10 minut minil, verjetno ne bi nič druga delali, včasih pa lahko psa tudi potem zaspimo, pač se spira tudi želoda, čeprav to se redko danes dela, ne, ker imamo sredstva, s katerimi lahko kar dober, v bistvu sprožimo bruhanje, če se li kar zgodil, potem se pa itak simptomatsko zdrav odvisen, glede na to, kakšna zastrupitev je. Ne. To zdaj sprašuje, mislim, da nekdo sprašuje, Tanja, kak se temu reče, Clevor. Pač to je en izmed mnogih. Vse drugih ni, sam ta obstaja, tako da lahko kar poveš. Popa je to ta, kaj se vi, ne? Kar vse stalo, kar je na tržišču, so pa injekcijski preparati, ki jih pa v bistvu ne moramo imeti doma. Razen lahko imate tudi peroksid, ampak sem že povedala, zdaj peroksid je dražji sluznost za želodca in tudi še nekaj časa po ne, tem, kaj ste ga dali. Kar si povedala, ful boljša varianta. Še enkrat se pa tukaj vidim vprašanje, ali lahko še enkrat pove, kam daš kapljice, v kod, da sproži bruhanje? V oči. Kam, se sem not navodila. Aha, not sem navodila. Ja. Lahko še enkrat veš, kam daš kapljice v oko. Pač v oko, ne? V oko, ja, se sem dan. Zvezdana v oko. Ja, se pa slab vid drugače, Jure, tam lahko si ti kazal. Ja. Snima, če dam bliži, ali pa če daš ti bolj v svoji glavi, mogoče se obolil, ker te ni nazumira. Takole, ker če ne, ni bilo jasno. Se pravi, tu je klevor, noter so kapljice in ti kapljice ukapate, kukor da bi imeli kapljice za oči, date v oči, navš mogo, kaj so noter. Ja, ja, tak, tako pač da, to odpreš. Ja. Ja. Jaz mislim, da je treba probati, pa da vidimo, čem bruha. Ne? Ful fajn zadeva. Dobro, gremo naprej. Kupi se pa sprašujo na veterinah, a ne? No, mogoče do online se prodaja, drugače pa to lahko na veterinah kupite. Kaj pa? Če pa nimajo, pa lahko naročijo. A ne?
Kaj pa antifriz, če pes spije, doskrat imajo ljudje v avtih ja, antifriz, to je tudi strup, ne? Ja, to v bistvu psem je zelo všeč, ker je sladkega okusa, ampak v bistvu to zelo navarna zadeva. Zdaj, če ste videli, da je to spil, spet dajte čim prej sredstvo, da bi zbruhal, če je možno, ne, ker tis antifriz je tekočina, se tudi hitro resorbira. Ne me tega v avtu, ne, antifriza. Kolikrat sem že slišal zgodbo, da je imel v avtu, pa pes je bil v avtu. Ja, mislim, ali pa imeti tako zaščiten, da ne more zraven. Mesi, da se še večkrat doma zgodi, ko imajo v kakšnih garažah. Niti ni toliko problem, če vi vidite, ker se še zmer da pomagati. Problem je tist, ko ljudi ne vidijo in v bistvu, ko se enkrat pojavijo znaki, se psu ne zna več pomagati. To povzroči ledvično odpoved. Drugač, če pa mi vidimo, da je prišlo do zaužitja antifriza, pa se je lahko to zdrav. Terapija je v bistvu kar malo smešna, ne, ker v bistvu se psu daje alkohol v žilo. Tako da... To je ampak... nekaj spravi, da je antifriz prej malo popil, če malo spravi. Ja, in da v bistvu lahko zdravljenje traja tudi več dni. Je uspešno, seveda, če mi to vidimo, kaj se zgodili in gremo tako veterinarno zdravljenje uspešno, ampak sami, če je prišlo do tega, kaj dosti ne moramo narediti. Če zdaj le vidimo, da sem zalepil takoj, če imamo doma neko sredstvo, da bruha, da bruha ne sprožimo. Spet te kapljice, recimo. Ja. Tam bi čisto vse en kva, sam da bruha. Sam čim prej. Ja, ampak... To pa je resna urgenca, pa, ja, je resna urgenca. Okay. Zdaj pa poleti... Sem su konc koncov nič nao, da se razumemo, a ne? Ampak... Kako misliš, ne mu nič nao? V tistem momentu, ne mu še en dan nič nao, ampak pa bo prišlo do odpovedi ledvice. Aha, to pa, zadaj pride. Tako ja, aha. Ni, da zdaj lepo piju, čez pet minut pa že okrog pade, a ne? Tako da tle zato navaram, ker v bistvu pa sploh ne bo nobenih znakov pokazal, lahko tudi 2-3 dni ali pa tudi več dni, ampak polka pa enkrat se pokažejo, pa ne moramo nič narediti. Ja. Pregrevanje pa podhlajevanje. Greva najprej, zdaj pride hladni meseci. Ali je možno, recimo, da imam psa predolgo v avtu, se toliko podhladi, enkrat sva to s Falkotom sumla, pa pol smo pogruntali, da ni bilo, ne? Je možno, da se pes tak podhladi, da je to lahko življenjsko nevarno v avtu? Pa ne vem, to tudi, mislim, jaz še nisem imela tega primera, ne, psi imajo le dlako, so zaščiteni, imaš pa te, seveda, pse, ki so brez dlake, recimo, ali pa kakšne manjše pasme, ne vem, da bi se toliko podhladil, da bi bil tega, ker recimo... To je ful manjša verjetnost, kot pregreje, to pa ja. Ja, to ja, ampak podhladiti res nisem slišala, se mi zdi, da tisti ljudje, ki imajo take pasme, tudi pazijo, verjetno, ga ne bojo pri minus 20 pustili v avtu, ne vem, celo noč. Tako da mi takih primerov še nismo imeli na sprehodu, recimo tudi ni tak problem, dokler so živahni, laufajo, pok se umirijo, pa se mi tudi zdaj lastniki ponovat poskrbijo za te pse, tako da to se res redko dogaja, no. Bolj pa pregrevanje, tis pa polet, to pa so zelo spet ne, pač neugodne situacije, kljub temu, da se na to ful upozarja, a ne, da se psov ne pušča v automobilih. Ja, večinoma se dogaja. Mislim, lahko je to pomlad, pa je ful vroč dan, lahko je kaj, ja. Lahko je 25 stopinj zune, pa se ti pa skuha noter. Ja, se ja, če bi avto zaprl, pa dal na sonce, ja. Ker, mogoče ljudje res ne pomislijo, ampak na to se res zelo opozarja zadnja leta, še posebej, ampak še vse se vsak let konc koncev zgodi. Če pa tako gledamo po drugem, se tudi kar neki otrok se pozapo v avtih, tako da, a ne, me načud, pa do tudi psa. Velikrat gre za lahkomiselnost, ker psi veliko težji se ohlajajo kot pa ljudje, a ne, oni v bistvu se ne potijo čez telo, bolj čez šape pa prek jezika, pol so pa še te, recimo, kratko gobčne pasme psov, ki se pa še toliko težji ohlajajo zaradi te spremenjene anatomije in moramo biti res pozorni, če je do pregrevanja, lahko se zgodi že na sprehodu, da ne rečemo pri takih psih. In če je prišlo do pregrevanja, je treba psa čim prej prestaviti v nek hladen prostor ali pa saj v senco in ga začeti ohlajati, potem pa čim prej spet poiskati pomoč veterinarja. Kaj je že tu nek hec je s tem ohlajanjem? Da ja, da ne bi najprej tačke, da ne pol zelo pa vse, ampak ne vem, če enkrat pride do pregrete, če so vse... Hladne rjuhe, ja, voda, karkoli. Ja. Karkoli. Kaj pa tu je v nosu, to pri lovskih pasmah doskrat, vem, da ni to urgenca, ampak kaj lahko sami to naredimo, jaz neenkrat imel ta primer, se spomniš, ne vem, če se še spomnila pri lanu, lan je dobo enkrat ta, ne vem, kaj to žito, je trave, ja. Veš, ko gre v eno smer, ja, gre vam pa ne gre in se mu je zagnojilo vse skupaj. Ja, se ponavadi take zadeve vidimo, a ne, ponavadi so ti trave posebej na Primorskem, ali gre pod kožo, ali v nos, včasih tudi v šesa, suhovode. Lovci ima, ker sem videl lučke, pa kar svetijo noter po vsakem takem sprehodu. Ja, sem težko, če šel to enkrat noter, je spet najbolj takoj obiskati veterinarja, mi imamo posebne take inštrumente, s katerimi gremo lahko v globino ali pa s kamerco, se pravi, in se proba potegniti, a ne, ta tuk ven. Sami lastniki pa mislim, da bi to težko karkoli naredili.
Ok, še eno vprašanje imam jaz pripravljeno in sicer, če slučajno se zgodi ta sindrom pes plava in se utrudi rep, kak je to sindrom zlomljenega repa ali kako se temu reče? Ko ja, včasih, slovenščini, mislim, ja. Včasih grozno ja. Zgleda, ko pes v bistvu ga fulka boli, čudno mm-hmm. hodi. Pa ponovat niti, ne vem rekel, čudno hodi, mogoče zaradi bolečine, ampak drugače niti, mislim pač rep kar dol visi, zgleda, kada ga ne čutijo, kada bi se zlomili rep, pa čeprav je lastnik videl, da druga, kad pa plaval ali pa bil v vodi, ponovat je to hladna voda, pes ni počel. Lahko se tudi poleti zgodi, recimo, če se gre takšne te reke, ki so dost mrzle, se psi grabo, pride ven, pa repa niti dvigant ne more. In tudi, če ga lastnik poskuša dvigant, psa to boli, tako da mars kakšen, ki to prvič vid, si res zamisel si pa srep zlomil. Ampak v resnici pride do navese, če stočno, zakaj to nastane. Veličinoma je povezan s tem, ki se psi kopajo v hladnejši vodi, sploh, če so dlje časa v vodi, ponovat tudi samo mine. Je pa dober spet, kakšna ta protivnetna, protibolečinska sredstva. Kaj to ful boli lahko, ne? Ful, ja. In... Rep na splošno ful boli, kak je pri zlomu repa še to, mogoče? To je tudi ful boli. Ja, vem, da ful boli, ampak je to urgenca? Vsak zlom je urgenca, ja. Uh-huh. Mislim, zdaj seveda lahko lastnik ta zlom, če ga sam uspe imobilizirati, lahko tudi počaka en dan, ne? Še vedno, če recimo mi psa dobimo, da je prišlo do udara avta, pa imamo mi zlome, ni zlom urgenca, da se razumemo, zato ker je treba psa prej stabilizirati, ugotoviti recimo, da ne krvavi in se druge stvari prej pogledajo, pol se pa recimo zlome obravnava, se pravi, ni zlom v takvom smislu urgenca, definitivno pa, če si moj pa zlom v nogo, je treba to imobilizirati, mu dati protibolečinska sredstva in tako naprej. Redko se zgodi, če se bo to nedelo zgodilo, da bo pa se to nedelo operiran, ker ni taka urgenca, da mi ramo tole minuto zdaj operirati, ampak vsem, a ne, treba je pa zlom stabilizirati, dati proti bolečinam pa tako naprej. Še ena ful pomembna zadeva, sem se zdaj spomnil. Enkrat na treningu se je zgodilo meni, ko je bil Falko še čist majhen, smo bili na ruševini in se je porezal, eno izmed glavnih žil si je vrezal in nismo mogli ostaviti krvavitve. Hvala Bogu je bil Andrej takrat. Julka se je trudila, jaz sem se trudil, še ne vem, kdo je tam bil vse, potem je pa Andrej v bistvu nek gazo, mislim, vzel je, koliko se jaz spomnim, če bi to malo povedala. Za enih par takih povojev in je to stisno gor na to žilo in je to, ker drugače v bistvu je bilo čist blizu, da bi Falko takrat poginil, bil 4 mesece star in smo ga komaj rešili in smo ga urgentno, ker smo bili v Avstriji čez mejo peljali k Zlati in so ga pač operirali takrat, zašili kakorkoli. Kak lahko mi sami ustavimo neko tako krvavitev? Mislim, to je zelo podoben, kot pri ljudeh, ne? Če poznamo malo te osnove prve pomoči, spet je treba, če vemo, ki ti sta dovodna žila, se lahko da kot enega esmrha ne, na to žilo, da se prepreča, ampak ne moramo to več ur gor imeti, ne? To je samo začasno, ali se pa z gazem ali pa čem podobnim gor na rano proba pritisniti, ti gaz se pa ne mena, če krvijo, ampak se sam nalaga, ja pa čim bolj trdo pritisniti. Sedaj, če je to kakšna res glavna žila, arterija, a ne, takrat se proba v bistvu žilo ostaviti tam nekaj, kjer dovaja, se pravi, recimo, če ste vi pa višje v dimlah, ja, ja, da se pretok zvanjša. Ja, pri Falko to tako špricalo, da enostavno čez gazo, čez gazo, ja. Čez gazo. Potem, so lahko zelo zoprne zadeve. Se so redke, zato je fajn imeti kakve take zadeve tudi zraven. Ne? Ker mislim, zato vedno, tudi če se gre v hribe, je fajn saj nekaj osnovnih stvari povoja, ker tudi lahko se kaj porežejo po kakšnih skalah, a ne, tako da je vedno saj ti nekaj osnovne protibolečinske, kakšno sredstvo za spiranje, a ne, pa saj nek povoj gaze, pa eno vato je prav, da imamo zraven. Tukaj še eno vprašanje Mojca sprašal, kaj pa, če si pa zlomi zob oziroma kruši, to verjetno urgenca ni? Tudi je lahko. Je lahko? Zdaj, zakaj urgenca? Zato, ker v bistvu, če se kruši, pa se odpre ta zobna pulpa, to bi Ana Nemci sicer več pojela, imamo mi samo določene ure časa, da se lahko to primarno zapira, mislim, da je 48 ur. In ker je več, se pravi, je že prevelika nevarnost bakterije vstopile noter in se da sicer rešiti tak zob, ampak je veliko večji poseg. Kako pa ti to veš? Kaj, kako veš? Ja, da se je ta pulpa odprla, kaj si rekla? Vidiš, a ne, se v bistvu zob ima to belo čez pri psu, če se odkruš pa noter, vidimo kar en tako rdečo pikco ali pa celo odprt ta kanal zoben. Tako da tako ga pri človeku, no, mogoče, no in eni mogoče to še niso videli, ampak vse, na ne, zob ima lepo to sklenino, se pravi, tist bel vidimo in če mi da se je odkruš ali pa da je no ta pulpa odprta, pač to, če želimo zelo prešvet, da rečemo primarno, da je to ta kaninus, se pravi ta špičast, ta ne, zob, potem v bistvu
če želimo, da bi ga rešili, moramo kar hitro urgirati. Se pravi, 48 ur je treba zob zapreti, da gre s tem lažjim potekom, seveda se prej naredi rentgen, pa vse ostalo, da se vidi, če je za to primeren. Ker če bo več, se na tako, če več, ali se pa je zob izdira, ali se pa dela te endodontske posege, ki so pa precej bolj zahtevni. Tako da v tem primeru rečemo, je lahko urgenca. Mm-hmm. Če je pa to eno teh manjših zob, ki se ga itak ne bo popravljal, ali pa, pa pač tudi ni urgenca. Je pa tak zob treba definitivno zrihtati. Ne? Tako da mogoče še vedno, če imamo možnost bolj šprej pride do veterinarja, sploh mogoče koga, ki je specializiran, da se ukvarja s stomatološkimi posegi, kakor pa čakati, ker velikrat se, če se gre tako, lahko še marsikaj naredi. Ne? Za vse, ki vas zanima, kaj o zobeh, pasih zobeh, smo z Ano naredila tudi super podcast. Več kot eno uro je govorila o tem, tako da najdete na našem YouTube, najdete na naši spletni strani. Če še niste bili na naši spletni strani novi, prosim, če greste zdaj, pa napišete, če vam je všeč in napišete, če vam ni všeč od spodaj v komentar. Neca, kaj bi še ti za zaključek? Jaz ni izčrpal svoje vprašanje urgenc. Kaj vidiš mogoče še takega, pa danes nismo govorili, sej več kot eno uro si že razlagala o tem, ampak na kaj bi ljudje mogoče mogli biti bolj pozorni, pa niso. Ker imamo en ekstrem, da ljudje priletijo za vsako malenkost, potem pa mogoče kakšna stvar. Mogoče bi jih to lahko, a ne rečemo, velikrat vidimo, imaš še ene ljudi, ki pa že 3 dni bruha pa driska, pa se še ne premaknejo k veterinarju, pa najraje v petek v 8 zvečer, a ne, kličejo, zdaj lepa urgenca. Prej so že 3 dni gledali, a ne, to v bistvu, ker malo tlak naraste. Ampak, če ima pa zdrisko, koliko časa ga gledaš, zdaj, da ima to drisko? Sem hotla, a ne, zdaj, pač ni vsaka driska pa bruhanje urgenca, ampak če vi vidite, da je pa živahen, da ješč, da v bistvu, recimo, če ima drisko, da govorimo, da ne bruha, da je to mogoče mehkejše blato ali pa driska. V takih primerih se v bistvu res proba najprej doma lahko kaj rešiti. To pomeni dietna hrana, ali kupite pripravljeno dieto pri veterinarjih, ali so to brikete ali pa konzerve, ali sami pripravite. Takrat je fajn tudi psem, ki so sicer hrani surovo hrano, da se hrano skuha. Zdaj, če pa ni alergik, se lahko rečemo ponuti piščanca, pa riž ali pa krompir, najrajš pa recimo piščanca pa to Hokaido, se pravi to oranžno bučo. Tista. Tako, tista. Ali se lahko tudi riba kombinira, se pravi mora biti neka stvar, ki ni mastna in se rečemo vsaj 2-3 dni, da se driska ostal, pa še pol kakšen dan več tako hrano prilagojeno daje, pa recimo enterozo, kar v velikih količinah. Zato je tudi dobro imeti enterozo vedno doma, vsakem ob sebi mogo to imeti. Potem pa, če mi vidimo, ne vem, da se slabša zadeva, da mi 2 dni recimo, da je pa še vedno sicer živahem pa vse, ampak mi že 2-3 dni dajemo neko dietno hrano, pa neka sredstva za zaustavljanje driske, pes pa ni nič boljši, pol je prav, da se gre k veterinarju, ker so lahko tudi kakšni drugi razlogi za drisko, veterinar bo potem tudi mogoče pogledal kri, psa pregledal, včasih tudi naredil ultrazvok in se bo potem terapija naprej določala. Zdaj, če pa pes recimo še bruha, a ne, je pa spet, če je pes živahen, pa to parkrat bo bruhal, lahko tudi včasih, ne vem, kaj pojejo, popijo taga, bo lahko tudi tizdan bolj bruhal, ampak če on še živahen, pa želi hrano vzeti, enako neka dietna hrana, razdelimo jo na manjše obroke, zato da v bistvu tudi, če bi bruhal, da ne zbruha, a ne, naenkrat ful, ker ga že tako draž, da recimo 5-6 obrokov damo takem psu, pa spet interozo. Ampak, če mi vidimo, recimo, da je pa pes čist konc, da on kar leži, da je kot soda, da ni nič od njega, da se pojavlja bruhanje. Ali pa še huj, da recimo pa je tudi kaka več, ne, da je, ali pa mogoče res taka driska, ne. Takrat pa gre lahko tudi za kakšen tujk v želodcu ali pa črevesju in takrat je pa spet nujen obisk veterinarja. So pa te tujki recimo lahko zelo zahtevni za diagnostiko. Imeli smo že kar nekaj primerov, v bistvu, ki bi se lahko tudi slabo končali, lahko so to delčki igračke, ki so kje v črevesju, pa mogoče še vse malo vsebine čez črevesne prepuščajo, pa tudi lastnike malo zmede, a ne, ker ni čiste obstrukcije, se pravi zapore črevesja, pa mogoče se ta tujk je tle, pa se spet malo premakne po črevesju, pa spet se pa še sesuje, ampak drugi dan pa spet malo boljši, ampak takrat v bistvu je pa treba res dobro diagnostiko speljati, imeti res veterinarja, ki ima s tem veliko izkušenj. Včasih v primerih, ko nismo sigurni, se je pa tudi bolj odločiti za eksploracijo obdomna, se pravi, da mi psa odprejo pa pogledamo,
Seveda se vedno prej naredi ultrazvok, pa so neki indici, ki jih mi vidimo, da nam dajo velik sum, ampak je manj navaren včasih psa prej odpreti, kaj pa predolg čakati. So bližji psi, ki so me recimo, ki so cote požrali, včasih je to ful težko videti, spoh, če je v bistvu ta tkanina, kar po celom črevesju malo napelana, da rečemo, in ne pokaže ne ultrazvok, ne rentgen, niti nimamo nekih zapor, ampak psi kar konstantno bruhajo in takrat v bistvu je res včasih zelo težko to najdeti. In, ali, če bi sumel, da v želodcu se lahko tudi endoskopija naredi, če so to že v črevesju, pa ponavadi lahko se tudi v teh primerih odpira. Ok, Neca... Pa še taka zasuk, mogoče še. Ja, zasuk. Tudi zasuk, a ne, tukaj tako nimate kaj sami delati, ampak še enkrat, da prepoznate znake, to smo že prerekli, če vas kar bruha začne ponavadi vsa to ful boli, tako da vidite, eni kar cviljo, ali se hoče kar umakniti, eni hoče ven, pa se kar v kakšne rože not bi se zakopali, kar umikajo se, ker tako neznosno to boli, pa ne znajo si pomagati. Pol ponovat slika prej pride do tega, da hoče bruhati, pa ne morajo, tako da jaz vedno rečem, če kakšni ljudje niso šura, nekaj včasih pol ljudi pa ničarjo, dajte probati kakšno hrano, ki ima res sred, kakšen košček dati in če vi to date, pa pes to poje, pa tudi ostane dol, da ni takoj vam bruhne, ne, da regurgitira, ampak da gre v želodc, pa je sigurno ni zasuk, nekaj drugega. Ampak kadar je zasuk, ne, da vidi znake opase, ali pa da se pes začne napihvati, ponovat ljudje res vidijo, da nekaj hudo ne štima, če svojega psa dobro poznajo, ker so v bistvu zelo taki znaki, pol je treba takoj psa naložiti, ker to je urgenca in vsaka minuta, što je, ne vem, včasih lahko 4 ur zasuka, pa se psa več nada rešiti, odvisen, koliko obsežen je ta zasuk, včasih jih tudi po 10 urah še rešimo, ampak tak pa mora biti urgentno operiran, najprej se ga lahko poskuša tudi sondirati, včasih se lahko s sondiranjem zadevo reši, včasih pa je, mislim, večinoma je pa potrebna operacija in takrat tudi želodec se prešije, a ne, rešitev ali pa preventiva se lahko upravi tudi, da želodec se pravi gastropeksija, da se ga pršije na trebušno steno. Bi ti svetovala, so kakve pasme bolj dovzetne? Mislim, pasme so sploh te večje, z temi globokimi prsnimi koši, definitivno, a neka ta zadeva, poleg drugega ima tudi malo genetske predispozicije. In če vemo, da recimo, da imamo rodovniškega psa, pa da v linijah je ta težava, potem ja, bi svetovala, da se tudi preventivno to upravi, drugače pa še vsem, a ne, fajn je imeti psa tako, da ga mi tudi po noč lahko slišimo, da nekje v prostorih naših, a ne, in takrat mislim, da če hiter ukrepamo, bomo zagotovo praktično psa rešili. Jaz sem se še eno spomnil iz prakse in sicer enih 50-krat sva se midva že o tem pogovarjala, pa sem te tudi doskrat klical in sicer status epileptikus. Ful dost ljudi me kliče, ko imajo psi epilepsijo, pa vejo, da je Falko imel, pa me sprašujo za nasvete in ne moš verjeti, ne, koliko psov v Sloveniji ima epilepsijo, pol tak, ne, me tudi kdo vpraša, pa zakaj se to doben veterinar za to ne specializira, če je toliko psov. Ampak, ko pride do tega status epileptikos in da ima recimo pes epileptični napad, ki traja, ne vem, 10 minut, pa ure ali pa celo več, je to urgenca pravzaprav, kaj se v takih trenutkih naredi? To je urgenca, ja, po 5 minutah, ker pes se začne zaradi napada ful pregrevati. Tako da, mislim, jaz mislim, da vsak ima epileptičnega psa, bi se mogel tudi z veterinarjem pogovoriti, pa imeti doma določeno zdravila, ki jih lahko dajo, če pride enkrat do statusa, ker takrat ne moramo mi nekih tablet dajati, ponavadi ali se to da v nos ali pa rektalno. Ja, za katera zdravila gre? Mislim, lahko... ja, recimo pa urin, ki se tudi pa ljudeh uporablja, potem pa ta midazolam, recimo, to sta dva, ki jih recimo ljudem največkrat za domov damo. Ker pač laik ne more kanile ostaviti, da bo nekaj vžilo dejal, ampak prek sluznice pa te zadeve tudi kar dobro resorbirajo. In mislim, da bi vsak lastnik epileptičnega psa ta zdravila, bomo rekli, za urgence mogel imeti doma, saj še vedno bo on mogoče pol šel na veterino, ker mogoče to nal dovolj. Včasih pa lahko tudi sami ta status prekinejo. Je pa, ne vem, sam veš, ko si psa imel, a ne, treba je psa, se pravi, izključiti vse ostale vzroke za epilepsijo. Danes tudi recimo lahko kakšna sredstva proti klopom, pa bolham lahko sprožijo napade, tako da mi vedno pri psih teh preverimo tudi, če dajo te tablete, pa je prva stvar, da nehajo te tablete dajati. Potem je treba pač kri pregledati, da niso kakšne organske težave in če vse ostalo
pokaže, se pravi, da ni nobenih indicov, se dela še CT praviloma, tako da izključimo še tumore pa druge zadeve. In kadar je vse to izključeno, predvsem je to, a ne pri mlajših psih je ponavad potem, se reče, idiopatska epilepsija, ker ne vemo vzroka, psa se tudi začne zdraviti, večkrat je treba to tudi, ti veš, kombinirati več zdravil, ker eno samo ni dovolj. Ponavad, večini pasem se sicer štarta z eno, tudi epifen, ki si ga tudi imel, ampak so pa pasme, ker epifen že od začetka vemo, da ne bo dovolj in že začnemo tako v štartu, recimo mogoče še s kalijem bromidom zraven. To je pri švicarjih, si rekla? Ja, ja. Včasih to celo stremi že. Pol je pa tako, a ne, treba je redne kontrole delati, da vemo, da je pes ravnan, kljub temu pa ne vemo točno, a ne, kaj napade sproža. Eni povezujo z luno, eni s tem, eni z onim, ampak se dogaja, da se kljub temu napadi še pojavljajo. Takrat pa morajo imeti ti lastniki doma neka urgentna sredstva, tako smo rekla, ponovate to apaurin, midazolam in da lahko, če pride do statusa, to pomeni, da gre pes v napad, ki traja dlje časa, probajo ta napad sami prekiniti, nujno pa tudi psa takrat ohlajati, ali se da kakšne mokre brisače ali kaj taga, ker v bistvu, če to napad, ki traja 10 minut, se ne ima lahko temperatura dvigne, da psa, da ne rečemo prekur in ima tudi lahko hude posledice. Da. Še tu z merjenjem temperature, koliko je normalna temperatura za psa? Ja, pač temperatura se najlažje meri v rektumu, imamo en temperometer normalen, ki ga vrit, da rečemo po domače obtaknemo. To ima zdaj tudi pokazanje, ja. Ker pač psa nijova. Zdaj, normalna temperatura pa je psu, pri psu je višja kot človeška, tako da do 39 je normalna. Uh-huh. Zdaj, če pa slih živčen kaj taga, včasih tudi lahko namerimo, ne vem, 39,3. Kaj pa je tista, ko obiščemo potem veterinarja? Sem že čez 39, ja, ampak če smo imeli blina s prehodu ali pa, pa živčen, pa smo kuj potem umerili, bomo lahko tudi več zmerili, pa mogoče čez eno uro, ker se bo on umiril, še enkrat zmerimo, a ne, če je padla, ampak če je temperatura, a ne, čez 39 stopin ali pa 40, pač kukorkoli, če je čez 39 stopin, je to že povišeno, takrat se bo ponovat tudi pa slabo počutil. Ni tako, ka mi, da bomo povišali temperaturo, pa kar normalno skakal okrog, ponovat, kadar imajo temperature, so tudi bolj apatični, kakšne nočjo jest, bolj poležavajo in v bistvu prav takrat zmerit in če še povišali temperature, da se pol obrnemo na veterinarja. Ok, zdaj pa dve stvari. Prva stvar, za vse, ki se vam zdi, da je Neca dala danes veliko vrednost, jaz mislim, da je dala, zato mi jaz tudi napisal, napište od spodaj, recimo Neca, hvala, ne? to bi bilo, ker je prišla čist spet, ne? Brezplačno, vzela si je čez vikend čas, tako da jaz ful cenim, če vi cenite, dajte od spoja tudi napisati, da potem vidimo, da gre to v pravo smer, da ste dobili nekaj od tega. Druga stvar pa, Neca, kje te najdejo, ful dostkrat, zdaj si mislim, da že drugič ali tretjič na podcastu, pa vedno me pol sprašujejo, kje te dobijo, ne? Pa jaz pol tvojo cifro ne dajem kar tak naprej, kje te uradno dobijo kot veterinarja, kje te najdejo? Ja, jaz sem zaposlena v Preserjah pri Radomlah, to je veterina Vet for Pet, Vet 4-5. Vet 4-5. Ja, Vet pa številka 4-5, se pravi Vet for Pet. Tam smo v bistvu trenutno 4 veterinari, tam sem tudi jaz, večinoma pokrivam kirurgijo, pa tudi ostale zadeve, tako da. Super, drugače te pa na Facebooku, ne? Si na Facebooku, pisali. Ja, se drugače velikrat dobivamo, kakšna sporočila na Facebook, sam je pa res, ne, da, ne vem, ker življenje, ker bizi, že na šihtu imamo kar gužvo, tako da, pač, če se da, poskušam odgovarjati, ampak če so neke resne zadeve, pa mislim, da je prav, da ne bo kličal na recepcijo, lahko mi napišejo na sporočilo, pa se dogovorimo za termin, ali pa pokličejo na recepcijo, če bi želeli, pa se lahko naročijo. Lahko se tudi direkt k meni, pač na recepciji povejo, da bi se radi k meni naročili, pa jim bojo dali termin. Fino, jaz bom probal zrihtati, da bi Neco še enkrat dobili v naslednjih mesecih in sicer bi se malo o reprodukciji še pogovarjala, ker Neca je tudi zrediteljca. Ni, katerokoli temo mi odpremo, vedno lahko tebe pokličem, ampak dejansko res si v pasim svetu obvladaš toliko stvari, da bi o reprodukciji, mislim, da v Sloveniji en človek, ki lahko mogoče največ pove in bi mogoče bilo zanimivo zaslišati, kaj je kvalitetna vzreja, kak se tega lotiti, pravzaprav kak zgleda mogoče to v Sloveniji, kak zgleda to v tujini, pa mogoče malo mogoče tudi za, tvoje pasme. Ja, tudi pa, za mogoče lastnike, ki se šele odločajo za psa, da mogoče tudi lažje prepoznajo, kaj je kvaliteten vzreditelj, kaj bi mogel imeti. Saj bomo rekli vidiko ali pa kako se nekdo letiva vzreje velik, ampak še vse so pa neke osnove, ki so pomembne in
da ljudje mogoče se saj mečkam bolj zavedajo, kaj mogoče mora biti pozorni, kaj si noga vsako pujejo. Točno, to je tudi cilj teh podcastov, malo ozaveščenje dvigni, tako da hvala lepa, da si prišla. Hvala za povabilo. Hvala, da si vodil in preklaplo in super kader nastavil. Jaz upam, da sva, mislim, tako, kaj sva ful skakala, upam, da, da sva nekako uspela tiste osnovne stvari povedati. Jaz mislim, povedati. Da sva, glede na to, kako zdaj tu vidim, vsi piše hvala, hvala, hvala. Zdaj bom pa jaz vse to skupaj, kar si dala na mizo, probal v to alfa, pravzaprav tri glav torbico dati, pa bomo posneli, pa potem postamo. Ja, tri glava pa lahko namigneva, da bi lahko tole svojo torbico malo večjo pripravili. Tudi malo več opreme. Mislim, ker definitivno je super, da so se tole super spomnili. Ideja, ja. Ja, super ideja, pa mislim, da bi bilo zelo koristno meteno, mogoče tako, kot imamo za avto vsaj. Jaz mislim, da, da bi bila to neka primerna velikost, pa da še malo stvari noter nadašajo. Ok, super. Sporočim. In lahko tudi pomagamo, če rabijo pomoč. Sporočimo naprej. Neca, hvala, da si bila. Hvala vama. Z nami. Pa hvala vsem, ki ste poslušali. Upam, da sva, da sva bila dosti jasna. Tako malo težko vse zajeti, ker je torej subsidna tema. Uri, ne? Ja. Če bojo kaka dodatna vprašanja, z veseljem odpodaj napišete, Neca povejala, kje jo najdete. Lepo se mejte, lep večer sem. Hvala, živjo.